Štajerska budilka, Radio Ptuj. Dobrodošli, čas je za ptujsko poletno noč na mestnih terasah. No, začnemo pa tukaj, na mestnem trgu, in to z gasilci. Da. Obeta se nam večer kantavtorjev s DJ. Tu na tržnici nas čaka občinska proslava s podelitvijo priznanj in kulturni program. Vabijo nas prešerne poletne terase na Prešernovi ulici. Na številnih ulicah, cestah in trgih mesta Ptuj vas čaka dobra hrana, dobra pijača in dobra muzika. Na Miklošičevi ulici se zgodi ulična parada umetnosti in kulinarike. Na Lackovi in Murkovi vas, drage moje, čaka nočni šoping. Pred Minoritskim samostanom se zgodi družinska mestna dirka po Polžje. Okusi bogate kulinarike srednjeveških dvorov v sodobni različici v zavetju enega najveličasnejših gradov na Slovenskem. Ja, to bo večerja pod grajskimi arkadami. Ne pozabit, tradicionalna rancarija se bo tudi zgodila vmes. Kaj bo tudi pohol, zve, ptujče, ptujčeke, prite, akcija bo! Štajerska budilka, Radio Ptuj.